Nedavno je bilo mogoče pri zanimivem delu opaziti obročkovalce štorkelj. Na okrog 50 gnezdilnih mestih na Dolenjskem, v Beli krajini in Posavju so namreč letošnjemu zarodu teh karizmatičnih živali, ki veljajo za najbolj poznane in priljubljene ptice pri nas, nadeli posebne označene obročke. Z našo kamero smo se jim pridružili pri gnezdu v družinski vasi. Obročkanje štorkelj poteka že kar od začetka tega tisočletja, ne? In tukaj le združujemo moči tako Društva za opazovanje ptic Slovenije, Prislovni muzej Slovenije, naš zavod in pa seveda brez pomoči Elektra Ljubljana oziroma te območne enote Novo mesto, ki se trudi tako in drugače tudi z oskrbo gnezd, podstavki, ki jih tudi mi pomagamo nabavljati, pa seveda ne bi šlo. Ne. Prekaljeni obročkovalci so bili na terenu že tretji dan. Tale dolenjska populacija je kar velika, tako da zdaj je to vzeme kar nekaj časa, ker je treba biti pri tem obročkanju kar temeljiti, je treba živali zmeriti, treba živali stehtati, se pospeti. Včasih so nekatera gnezda glede dostopa zahtevna. Vročina je in tako naprej, tako da ja, letos že tri dni obročkamo, tukaj le tako, se pravi, vse tole populacije skušamo zajeti tako v dolini reke Krke, kot tudi v Beli krajini, ne. In Posavju, ker so dobršen del zaroda že obročkali, je bilo ob našem obisku mogoče podati prve ugotovitve in primerjave letošnjega gnezditvenega uspeha z lanskim. Vidimo, da je letos bila gnezdilna uspešnost manjša, ne, da pari so bili prisotni, vendar se je zapletlo v času valjenja in tako naprej, ravno zaradi teh vremenskih razmer, verjetno kot zdaj vidimo, ne, tako da je po nekje smo našli samo jajca in tako naprej, tako po nekje smo dobili informacije, da so tudi mladiči poginili, tako da kjer je gnezdo polno, so ponavadi 2, 3 ali celo 4 mladiči, kar je zelo dobro, ne. Na takšen primer izjemnega gneznitvenega uspeha so denimo naleteli pri starem župnišču v jedru Škocjana, medtem ko je imel par v družinski vasi enega mladiča, ki je ob obročkanju tehtal skoraj 3 kilograme. Kadar je en mladič, je to toliko boljš, mislim, toliko boljš. Ponovat je ta veliko bolj, ne, nafotran, ko se temu reče, veliko bolj uspešno raste, kot če jih je več, ne. Tako da to je dober znak. Dober znak je tudi to, da je v okolici kar veliko teh travnikov, ne. Še zlasti dol ob Krki, kjer imamo te ekstenzivne, malo mokrotne travnike, ki so za prehrano štorkle pravzaprav najbolj pomemben del, ne. Tako da zato je tukaj tudi ta gnezdilna uspešnost, se pravi število mladičev pri nas občutno višje, kot je denimo v Prekmurju, kjer v bližnji okolici gnezd prevladujejo njive, se pravi manj prostora za prehnevanje, tukaj le pa imamo kar še en tak dost dobro hranjen delež teh travnikov. Še zlasti dobro je stanje v tej ožji okolici Krakovskega gozda, kjer narava sama s temi, da rečem, poplanimi travniki in tako močno prispeva, da so ti habitati bolj ohranjeni. Obročkanje, ki sta ga v družinski vasi le lučaj stran vse skozi budno spremljali odrasli štorklji, je kot najstarejša znanstvena metoda označevanja ptic namenjeno predvsem zbiranju in preučevanju podatkov o njihovem življenju in selitvenih poteh. No, ravno tukaj smo zdaj ugotovili, da je eden od staršev na tem gnezdu tudi obročkan, zdaj se trudimo, da bi ta obroček prebral. Ta obroček sporoča marsikaj, ne. Pač ugotovimo, kje je bila kot mladič obročkana. Potem dobimo tudi veliko podatkov iz selitve, ne. Pogosto te ptice ali kje poginejo, ali so, da rečem, predmet tudi ulova in tako naprej, ali raznih nesreč, in potem dobimo tudi zelo zanimive podatke o njihovih selitvah. Zdaj smo bili zelo presenečeni, ko smo par let nazaj ujeli 2 mladiča tukaj le pri Zburah in jih opremljena sta bila z oddajniki. Ni bilo zanimivo, da se je eden v Afriko selil čez Italijo, drugi pa po balkanski poti, ne. Tako da nas je to zelo presenetilo, ker smo bili prepričani, da se vsi, recimo, tile naši selijo po balkanski poti.
Z obročkanjem zbrani podatki o življenju, demografiji in selitvenih poteh so med drugim v veliko pomoč tudi pri samem varovanju ptic in razumevanju ekoloških procesov v naravi. Vidimo, da veliko teh naših mladičev potem gnezdi recimo tukaj le v tem širšem prostoru, bodi si tukaj le na hrvaški strani Kolpe, bodi si v okolici, širši okolici Zagreba, tudi recimo na Štajerskem. Zdaj vidimo, da poteka kolonizacija štorkelj tudi bolj proti zahodu, na ta Kraška polja, pa na Gorensko, tudi tam najdemo mladiče iz Dolenjske, ne. Pa, kot sem rekel, hkrati pa tudi sem prihajajo obročkani osebki, ki so bili denimo, ki so recimo bili rojeni, predvsem malo več podatkov iz tele Alzacije, Francije in Nemčije, kjer očitno tam habitat, da rečem, peša, pa potem si poišče tukaj bolj ugodne habitate na tej naši strani. Če je še pred nekaj desetletji skoraj 90% belih štorkelj gnezdilo na dimnikih, se danes skoraj da vsa gnezda te prave in več 10 kilogramov težke mojstrovine, ki jih pari nenehno dograjuje in tudi silovito branijo pred drugimi štorkljami, nahajajo na drogovih. Mislim, da imamo sem še eno na dimniku, na strehi, vse ostalo se je pa pridobilo nov vzorc gnezdilni, tako da je vse na elektrodrogovih. Zdaj je tudi problem, ker nekateri drogovi so še v, ne, pod napetostjo, dosti drogov pa je bilo že izločenih ravno zaradi teh gnezd, ne, in njihove zahtevnosti, tako da so že samostojni in služijo samo recimo za postavitev gnezda. Ne. Z veščimi obročkovalci, ki imajo za upravljanje tovrstne dejavnosti posebno dovoljenje, popise pa upravljajo, preden mladiči odletijo iz gnezda, smo se na to odpravili še v Dolenjo vas pri Otočcu. Gnezdenje belih štorkelj je Novakovim, ki živijo v neposredni bližini, v veselje. Imamo jih nekje že 4 leta. Prvo leto smo imeli 3. Na to 2, leto so bili tudi 3, ampak je eden že umrl in imamo sedaj 2. In kako je spremljala tole? Zelo lepo, zelo lepo. Naštimala sem si jih takole iz zgorne etaže, imamo sedežno, direkt jih vidim, tako da je nekaj najlepšega. No. K prijetnim občutkom gotovo veliko prispeva tudi pozitivna simbolika štorkelj kot znanilk sreče, ljubezni, rodnosti in zvestobe. Po zaslugi vestnih staršev, dobro rejenima mladičema, tehtala sta skoraj 2,5 kilograma, je nekakšno osebno izkaznico nadel Jože Bricelj, ki se z obročkanjem ptic ukvarja že skoraj 40 let. Mi jih pridemo gor, prvo najprej pogledamo, v kakšne kondicije so mladiči, ne? To je najbolj važen. Potem oni lepo počakajo in namestimo obroček, to je iz dveh delov. Obroček iz dveh delov, to je iz ene plastike, ki je sicer, to smo ugotovili, da je zelo, zelo dober za te ptice, ker jih ne ovirajo in tudi lahko jih preberemo z daljnogledom oziroma s teleskopom. Izmeramo dolžino peruti in na koncu jih še stehtamo. Ta masa njihova nam pa dobesedno pove, v kakšni kondiciji so mladiči. Ne? Teh je bilo na splošno torej manj kot lani, a so bili, kot je dodal Bricelj, ki štorkle obročka že 8 let, od tega zadnjih 6 let tudi na Dolenjskem, mladiči v izvrstni kondiciji. Zanimivost pri štorkljah je recimo, da preden štorkle, mlade štorkle poletijo, jih starša dobesedno stradata in jih s tem prisilita, da poletijo in si pričnejo hrano iskati sami. To sicer ni, ne vem, kakšen upad teže, ampak to je, da začnejo bolj frfutati, da so po konci in da potem jim starši pokažejo, kako je treba vzleteti in tako gre zgodba naprej. Nekje sredi avgusta se bo letošnji zarod odpravil na dolgo selitev v toplejše kraje, ki velja za eno najnevarnejših obdobij v življenju bele štorkle. Nekako njihov biološki datum je 15. avgust, ne, ampak to je vse odvisno od datuma, ne, oziroma ne od datuma, od vremena. Če je vreme boljše, lahko še kakšen dan ostane, ampak več ali manj grejo. Vse nekako naše štorkle več ali manj
Zelo malo recimo jih gre, gre čez Italijo, več ali manj grejo dol na Balkan oziroma na Turčijo, potem pa čez Arabski polotok pod ekvatorjem, tam pa nekaj prezimijo. Približno dva tedna po odhodu mladičev se bodo na jug odpravile še odrasle bele štorklje. Nekaj velikih ptic, ki niso občutljive na nizke temperature, saj se selijo predvsem zaradi hrane, pa bo zimo gotovo vnovič preživelo kar v Sloveniji.